34. grafični bienale v Ljubljani se letos odvija pod naslovom Iskra Delta. Gre za ime, ki ga morda vsaj v lokalnem ali pa regijskem kontekstu poznate iz preteklosti, še iz časa Jugoslavije, ko je obstajalo podjetje imenovano Iskra Delta, in sicer računalniško podjetje, ki je imelo svojo bazo v Sloveniji. Ko se danes omenja to ime, se z tem podjetjem oziroma s tem imenom pogosto povezujejo neke predstave o velikih potencialih in možnostih, ki jih je to podjetje, ki je bilo zelo aktivno na področju razvoja računalniških tehnologij, obetalo, pa se te možnosti in potenciali niso uresničile. Se pravi, nek sentiment izgubljenih priložnosti, zamujenih priložnosti, izgubljenih prihodnosti je tisto, kar se zdi, da spremlja to ime, ko ga omenjamo danes. Zdaj, bienale se je s tem imenom nekako drugače poigral in sicer vzel ga je kot sprožilec za razmišljanje o prihodnosti. In sicer kot tudi neko orodje, ki nam lahko s pomočjo umetnikov, glasbenikov, teoretikov, oblikovalcev, arhitektov in vseh drugih akterjev in agentov, ki so vpleteni v svet Iskre Delte, ki ga bienale predstavlja, pomaga nekako odpreti perspektive na to, kakšne alternative se ponujajo že danes in kakšne alternativne možnosti za izgradnjo drugačnih sedanjosti lahko najdemo tudi v nekem širšem kulturnem, umetnostnem, tehnološkem področju. Nostalgija po izgubljenih prihodnostih je namreč nek horizont, ki bistveno zamejuje možnosti, kako si lahko prihodnosti sploh zamišljamo, in ne samo kako jih lahko si zamišljamo kot neke druge svetove, v katere bi želeli pobegati, ampak kako si jih lahko zamišljamo na nek konstruktiven način, kjer bi lahko dejansko poskušali te prihodnosti priklicati v obstoj, torej jih nekako udejanjiti, materializirati, zgraditi. Bienale poskuša z tem sprožilcem imenom Iskra Delta, ki prihaja iz preteklosti, postaviti neko fikcijsko okolje, ki pa kot neko orodje za priklicevanje drugačne realnosti že tudi v realnost, kot jo poznamo, samo posega. Pri tem se inspirira iz samih pristopov, ki jih uporabljajo prakse in dela in projekti, ki jih bienale tokrat predstavlja. Veliko umetnikov in drugih ustvarjalcev v svojih delih uporablja recimo postopke, kot so tako imenovani LARP, se pravi Live Action Role Playing, RGP, Real Gameplay, potem precej se inspirirajo iz konteksta videoiger, iz simuliranih realnosti, hkrati tudi iz nekih tehnoloških inovacij ali pa raziskovanja, prototipiranja na področju novih blockchain tehnologij. Se pravi, gre za v bistvu neke postopke in prakse, za neka orodja, ki vsa niso zazrta več v preteklost, ampak v bistvu nekako aktivno, angažirano poskušajo ustvarjati alternativne prostore in alternativne realnosti. Zdaj, odpiranje teh vprašanj, se pravi vprašanj o prihodnosti v času, ko se zdi, da je prihodnost izgubljena, to je mišljeno tako v nekem družbeno-političnem kontekstu, ekonomskem kontekstu, predvsem pa vsaj za neko mlajšo generacijo tudi ekološkem kontekstu. Odpiranje teh vprašanj je v bistvu zelo pomembno, zato ker se nahajamo v času, ko so ravno nove tehnologije, računalniške tehnologije in internet prispevale ali pa še vedno aktivno prispevajo k fragmentaciji nečesa, čemur bi lahko rekli konsenz glede realnosti, v kateri živimo. Se pravi, ta fragmentacija se že dogaja, nahajamo se znotraj nje, vprašanje pa je, kako v bistvu znotraj tega mnoštva realnosti izbrati pravo, oziroma še boljše vprašanje, ki nas tukaj pri tem bienalu zanima, je, kako v bistvu aktivno zgraditi tisto, v kateri bi želeli živeti. Iskra Delta iz preteklosti, kot rečeno, je bila del enega širšega napredka, tehnološkega raziskovanja, ki se je odvijal v Jugoslaviji. V bistvu
se je seveda tudi sam Bienale izhaja iz tega konteksta, obstaja že več kot 50 let, formiral se je nekako v kontekstu tudi ideje neuvrščenosti, tako da ko smo v bistvu pripravljali ta Bienale, smo nekako posredno razmišljali tudi o tem, kaj bi pomenila neka neuvrščenost v smislu razmišljanja o prihodnosti ali pa v smislu razmišljanja o tehnologiji. Kako v bistvu se nekako odcepiti od perspektiv, mainstream perspektiv, ki določajo našo realnost danes in ki za mnoge mlajše generacije v bistvu ne predstavljajo več tiste prave izbire, ki bi lahko prinesla ali pa obljubila neko prihodnost, v kateri bi si želeli živeti. Se pravi, vzeti ime Iskra Delta, ki je bilo ime računalniškega podjetja, kot možnost za razmislek o prihodnosti, je v bistvu tudi način, kako po eni strani se navezati na nek ta sentiment, ki obstaja v relaciji do preteklosti, v relaciji do teh izgubljenih prihodnosti. Hkrati pa tudi se navezati predvsem ne toliko na to, zato da bi govorili o preteklosti, da bi jo razčlenjevali, da bi iskali tam vzroke, potenciale, napake in tako naprej, ampak predvsem, da bi poskušali v bistvu nekako zajeti to energijo ali pa nek sentiment tega, oziroma neko nezadovoljstvo, ki je očitno izraz, oziroma da je ta sentiment nostalgije po izgubljeni prihodnosti v bistvu izraz enega nezadovoljstva s časom, v katerem živimo. Se pravi, kako uporabiti to nezadovoljstvo s časom, v katerem živimo in z realnostjo, ki si jo delimo, ki smo jo podedovali, kot nek produktiven moment za to, da bi lahko razmišljali o tem, kakšne alternative pa se že ponujajo. Sama razstava oziroma sam Bienale, ki niti ni samo razstava, ampak se odvija na praktično vseh nivojih Bienala kot dogodka. Odvija se tudi en del na internetu, prek spletnih pogovorov, prek zvočnih naročil, pravkar je šla tudi ena zvočna kompilacija z naročenimi deli in sistemskimi zvoki operacijskega sistema Iskra Delta. Pa tudi na drugih nivojih, kot so recimo take akreditacije, ki jih je pripravil umetnik Dorijan Šiško za obiskovalce in druge sodelujoče na Bienalu. Se pravi, na velikih nivojih Bienale poskuša uporabljati podobne postopke, kot jih najdemo v samih umetniških delih, hkrati pa jih najdemo tudi drugje v širši popularni kulturi, predvsem recimo v znanstveni fantastiki, v videoigrah. Gre za neka orodja, ki spadajo recimo v kontekst, ali pa recimo v en toolbox tako imenovanega world buildinga, se pravi grajenja svetov, kar je en postopek, ki je v rabi, kot sem omenila, v literaturi, v videoigrah, v filmih, kadar poskušamo neko zgodbo ali pa neke protagoniste umestiti v nek čas in v nek prostor, v katerem pač se nahajajo oziroma v katerem igrajo. Se pravi, za razliko, recimo, kot sem omenila že tudi primere LARPinga, live action role-playinga, za razliko od klasičnega gledališča, kjer je scenarij napisan vnaprej, je v bistvu recimo nek world building pristop tisti, ki šele ustvari teren, ustvari prostor in pogoje, ustvari zakonitosti časa, prostora, sveta, v katerem se znajdejo igralci, v katerem se znajdejo protagonisti in potem ta svet naselijo, ga pač hekajo, se v njem orientirajo in tako naprej. Se pravi, mi smo poklicali na pomoč vse te, ki sedaj sodelujejo, se pravi sodelujoče umetnike in druge ustvarjalce, da nam pomagajo zgraditi ta svet Iskre Delte. Se pravi, ker Iskra Delta v naši zgodbi prihaja iz prihodnosti in je to neka entiteta, za katero ne vemo še, kako izgleda, in prihaja iz sveta, za katerega še ne vemo, kaj točno je v bistvu naša naloga, da poskušamo odkriti oziroma ta svet nekako skupaj zgraditi. Tako da boste na razstavi, v bistvu na celem Bienalu, najdli zelo veliko različnih prispevkov, pogledov, perspektiv na vprašanja prihodnosti, na vprašanja vloge tehnologij v tej prihodnosti, na tudi neka vprašanja, kako se preteklost
ali ponavlja, ali prihaja iz prihodnosti kot nekaj tujega, kako se neki drobci preteklosti lahko ponovno oživijo, aktualizirajo in ponudijo neke možnosti za naprej. Bienale sam kot celota, ki reče, da Iskra Delta kot ta entiteta, kot ime iz preteklosti pride v bistvu nazaj iz prihodnosti, da se stavi in skliče vse te akterje, da se stavijo ta svet, iz katerega prihaja. Se v bistvu take neke podobne časovne zanke nahajajo tudi v nekaterih samih umetniških delih, recimo v primeru Staša Šumskija, v tem velikem transparentu, ki visi na fasadi sedeža Iskra Delta, ali pa v primeru Inside Job projekta, ki se je pravkar zaključil v Mali galeriji Banke Slovenije. Gre za neke trike, ki jih najdemo, se pravi neke časovne zanke in obrate, ki jih najdemo tudi v znanstveni fantastiki pogosto, se pravi, da se pojavi neka entiteta ali pa neki simboli ali pa neki znaki, ki izgledajo kot da so zelo stari, v bistvu pa prihajajo iz neke daljne prihodnosti, kot da gre za neko arheologijo nečesa, kar se sploh še ni zgodilo. Potem po drugi strani pa imamo tukaj tudi neke projekte, v katerih ustvarjalci v bistvu poskušajo dejansko na licu mesta oziroma v naši sedanjosti odpreti paralelno realnost. Omenila sem to fragmentacijo realnosti, fragmentacijo nekega konsenza glede tega, kaj je realnost, ki si jo delimo. Recimo Omsk Social Club so en tak kolektiv, ki poskušajo to početi z projektom Utopijati, ki ga kot v obliki instalacije predstavljamo tudi na Bienalu. In sicer to poskušajo početi, se pravi odkrivati neke tehnologije, mehanizme odpiranja virtualnih resničnosti v nekem kolektivnem smislu. V projektu Utopijati recimo kot neko primarno, prvotno tehnologijo odpiranja virtualne resničnosti uporabijo v bistvu LSD. Se pravi, gre za neko tehnologijo, ki jo dejansko vnesemo v svoje telo in nam, če to naredimo skupaj, v bistvu za tisto določen obdobje, ko deluje, omogoča, da resničnost, v kateri obstajamo, se nekako razcepi oziroma se čez njo preloži odpre tam noter neka druga virtualna resničnost. Ta performance v bistvu so za sam Bienale nadgradili z enim novim delom, ki ga lahko igrate na aplikaciji Telegram v parku pred MGLC-jem, se pravi v parku Tivoli stoji ena tabla, kjer se lahko prek QR kode povežete z Telegram botom, ki vas vodi skozi eno določeno izkušnjo, eno določeno igro, en določen narativ, ki vam odpira v bistvu ta vprašanja povezana z sodobnimi tehnologijami in ki ustvarjajo virtualne prostore, našimi telesi, našo percepcijo realnosti in pač tudi nekimi drugačnimi oblikami tehnologij, ki to lahko prav tako počnejo. Iskra Delta odpre svoje portale in cone na 4 različnih mestih v Ljubljani. Prvo se nahaja v gradu Tivoli in Švicariji. Gre za cono sedeža podjetja Iskra Delta, ki vključuje grad Tivoli in Švicarijo. Potem stolpnica TR3, kjer Iskra Delta nekako v avli te stolpnice predstavi projekte, prototipe in okolja, ki so nekako povezane ali pa korespondirajo z določenimi funkcijami prostora ali pa nekako njegovo simbolno umestitvijo v širši kontekst mesta. Namreč TR3 je stolpnica, ki se nahaja na Trgu Republike, hkrati je to tudi en primer, en tak dragulj socialistično-modernistične arhitekture. Poleg nje je banka, v stolpnici so ambasade drugih držav, hkrati pa tudi pisarne podjetij. V preteklosti je tudi samo podjetje Iskra v tej stolpnici imelo svoje pisarne. Hkrati pa na vrhu stolpnice
v bistvu stoji ta digitalna ura, neke vrste ljubljanski Big Bang, ki za mesto predstavlja eno časovno orientacijsko točko. V tej avli stolpnice TR3 oziroma stolpnice Iskra Delta najdete projekte, ki nekako se postavljajo v dialog z okoliškim prostorom. Se pravi, že takoj na vhodu ima Iskra Delta svoj časovni terminal avtorjev Nascent, ki v bistvu ta terminal meri čas po eni drugačni logiki kot ure, ki jih sicer uporabljamo v skladu s splošnim globalnim konsenzom, kako merimo čas, v katerem živimo. Hkrati se v sami avli stolpnice nahajajo recimo tudi so razobešene zastave tako imenovanih e-ideologij avtorja Joshua Citarelle, ki nekako korespondirajo ali pa se sopostavljajo zastavam nacionalnih držav, ki so jih nedavno obesili pred parlamentom, v tem primeru držav Evropske unije. Se pravi, pri zastavah Joshua Citarelle, ideologijah gre namreč za zastave, ki odražajo neke ideologije in neke politične prepričanja, poglede in pozicije, ki vznikajo na internetu, zlasti med neko mlajšo zoomersko generacijo. In internet tukaj predstavlja nek prostor, ki je sicer virtualni prostor, ki pa na nek način generira neke pozicije, ki lahko dejansko začnejo posegati v to, kar imenujemo uradna politika ali pa način, kako ta politika deluje. Zdi se tudi, da v bistvu mogoče te neke klasične politične delitve ali pa političen sistem, kot ga poznamo danes, nima več ustreznih orodij ali pa ne more več ustrezno odgovoriti na neke kompleksne izzive časa, v katerem živimo, ali pa časa, ki šele prihaja, ali pa na neke kompleksne probleme, kot so klimatska kriza, pa tudi drugačna vprašanja, ki so mogoče bolj povezana z nekimi marginaliziranimi identitetami in tako naprej. Tako da v bistvu internet je kot neko tak globalni peskovnik, v katerem se pa gojišče za neke nove, mogoče včasih tudi zelo kontradiktorne kolaže, mutacije obstoječih političnih pozicij, ki jih generirajo dejanske skupine anonimnih uporabnikov, včasih celo samo en uporabnik, ki potem naredi svojo zastavo in pridobi toliko in toliko sledilcev, ki potem to ideologijo naprej propagirajo. Hkrati pa včasih se zgodi, da tako zastavo ali pa tako politično pozicijo ustvari pač neka umetna entiteta, kot je recimo Twitterbot. Se pravi, te zastave, se pravi, kaj vsaka pomeni in iz kakšnih simbolov črpa, v bistvu predstavljajo to fragmentacijo političnega igrišča, polja, ki se dogaja skozi internet, ki pa hkrati, kljub temu, da gre za neke še nelegitimne, nepriznane pozicije, lahko že bistveno posega v uradno politiko, kot smo recimo to lahko videli pri predzadnjih ameriških volitvah, pa tudi sicer, kot se dogaja nekako v širšem globalnem političnem prostoru. Potem na tem prizorišču, se pravi v stolpnici Iskra Delta, gre za neko kombinacijo projektov, eni, ki so v bistvu ukvarjajo ali pa predstavljajo neke dejanske paralelne realnosti v politiki ali v ekonomiji, ki že imajo nek traction, ki že imajo nek vpliv na dejanskost, realnost, v kateri živimo. Po drugi strani pa predstavlja tudi projekte, ki se mogoče bolj povezujejo z nekimi špekulacijami o možnih prihodnostih, ustvarjajo neka okolja, ki nas mogoče spomnijo na nekaj, kar smo videli v znanstveni fantastiki, kar pa ne pomeni, da gre za neko fantastičnost v smislu nečesa, kar se nikoli ne bo zgodilo ali pa kar ne bo vplivalo na realnost, v kateri živimo. Prevodi med znanstveno-fantastičnimi idejami in dejanskimi tehnološkimi inovacijami so v zgodovini razvoja tehnologije in zgodovini znanstvene fantastike zelo pogosti. Velikokrat znanstveno-fantastične zgodbe odpirajo neke horizonte, koncepte, perspektive, na katere potem lahko mogoče
tehnologi pomislijo šele toliko kasneje ali pa so dejansko s strani njih celo inspirirani. Tako da recimo v območju stolpnice Iskra Delta najdemo neko to kombinacijo in prehajanja med tovrstnimi projekti, enimi, ki se bolj konkretno ukvarjajo z obstoječimi paralelnimi realnostmi, političnimi, bodisi ekonomskimi, drugi pa, kot so recimo od Suzanne Treister ali pa od Andreja Škufce, projekti, ki šele načrtujejo, predlagajo neke alternativne, spekulativne, družbene ureditve, medgalaktične, recimo organizacijske strukture in arhitekture ali pa hkrati neka okolja, v katerih se tehnologije in predmeti razvijajo nekako mimo človeka in živijo neko lastno življenje. Poleg teh dveh prizorišč, se pravi sedeža Iskre Delte v MGLC-ju in Švicariji in pa stolpnice Iskre Delta v TR3-ju, Iskra odpre v mestu Ljubljana zaseje še dve drugi kapsuli. Ena se nahaja v Mali galeriji Banke Slovenije, tam se je sicer razstava pravkar zaključila in ta prostor sta naselila Inside the Job z neko celoprostorsko instalacijo, ki se je ukvarjala z vprašanjem ali pa je izhajala iz vprašanja spečih semen. Se pravi, gre za nek biološki fenomen, v katerem določene rastline v neustreznih pogojih ali pa v nekih pogojih, ki niso taki, kakršne bi jih potrebovale za rast, razvijajo izjemno trpežna, posebna semena, ki lahko te pogoje preživijo in nekako hibernirajo, čakajo na vznik boljših okoliščin, v katerih bi ta semena lahko vzklila in se razcvetela. Semena, ki se nahajajo v instalaciji Inside the Job, v tem okolju, ki nekako kar prerašča galerijski prostor, so v bistvu neka zmes nečesa tehnološkega in nečesa organskega. Hkrati se pojavljajo kot 3D modeli v videih, ki spremljajo instalacijo, hkrati kot dejanski fizični 3D printani in odliti objekti, kot neki prototipi nekega življenja, ki je neko nečloveško življenje, ki šele pride. Hkrati se sama instalacija črpa tudi iz nekako zgodovine, se pravi neke literarne zgodovine. V videih so vključeni odlomki pesnic iz 19. in 20. stoletja, ki so nekako tukaj prisvojeni in vzeti kot te drobci, kot ta speča semena, kot neki fragmenti, ki govorijo o aktualnih, težkih okoliščinah, v katerih se nahajamo in hkrati poskušajo napovedovati ali pa razmišljati o prihodnosti, kakršna bi lahko prišla. Četrto prizorišče oziroma četrta cona Iskre Delte pa se nahaja na eni off-site lokaciji in sicer v podhodu Ajdovščina v eni zapuščeni mali trgovini, ki jo je okupirala neokiberpartizanska celica pod taktirko BCAA, ki je kolektiv iz Prage, ki ga sestavljajo umetniki, glasbeniki, videoustvarjalci in teoretiki. Osrednji element instalacije je film, kratki film, ki pa je narejen na način, da gre v bistvu za neke vrste dokumentarni posnetek ali pa dokumentarni film, kjer ni bilo vnaprej napisanega scenarija, ki nima nekih izurjenih igralcev, ki bi ta scenarij odigrali, ampak je ta film nastal tako, da so eni skupini sodelujočih BCAA dali v bistvu navodila za igranje ene igre, se pravi, bili so sodelujoči v LARP-u, Live Action Role Playu, kjer so mogli skozi ene določene strategije se upreti enemu nasprotniku, ki poskuša nekako skozi tehnološke sredstva nekako povzročati nek globalni nadzor. In v bistvu film je nekako posnet na podlagi oziroma kot dokument tega LARP-a. Hkrati pa se razrašča tudi v eno instalacijo, ki zaobseže cel prostor, ki nekako
predstavlja kot neko vrste bivališče ali pa neko odporniško celico ali pa nek prostor srečevanja teh neokiberpartizanov, ki nekako pod mestom kujejo to odporniško zaroto. Poleg osrednjega programa Bienala, ki poleg razstav vključuje tudi veliko pogovorov z umetniki, hkrati tudi par konferenc, nekatere so že minile, katalog, ki še izide, eno zvezek z eseji, ki ga je urednikoval Muanis Sinanović, ki je že na voljo, potem, kot sem že omenila, tudi zvočno kompilacijo z naročenimi zvočnimi deli avtorjev, glasbenikov mlajše generacije iz v bistvu celega sveta. Pa hkrati tudi nekaterimi prispevki, ki se odvijajo zgolj na spletu. V bistvu, poleg vsega tega, Bienale seveda tudi predstavlja čisto tradicionalno že razstavo nagrajenca preteklega Bienala, ki je bil prejšnjič Hamza Ahsan, ki se predstavlja v galeriji ZVKDS z razstavo, ki se osredotoča na njegov koncept in projekt Shy Radicals. Razstavo tam je kurirala Jasmin Vodopivec.